Zgodba. Kaj res? Ja. Kako dolgo, jaz se ne spomnim zdaj. E, povem, kod je. Povej, ja, sveta, povej, kod je. Vedno sem rada pela, že sem bila zelo majhna. Len dan sem naredila en korak naprej. Se je malo drugače pet doma, ali pa se dejansko se odloči, da se boš naučil pet, ne? Eva je velik, velik talent. Ni vedno vsaka malenkost ali pa šibkost, ki jo imamo na telesu ali pa kakršnokoli izgovor, da ne vadimo ali pa da si ne želimo, tako da... To je bil en flash, ne da? Ja. Sem bila na pouku in jaz sem vedela, da se ta prireditev bliža in da bi ona lahko nastopala in sva rekla, te bova zdaj nekaj se bomo naučile, da nastopaš. In bolj bo, ne! Lahko bi himno napisali za to. In pol Eva standardno, resno. Me je bila strah, če bom sploh zmorla to in... Ne vem, pa je sva v redu. V bistvu, kaj smo prvo naredili? Najprej je besedilo, ne? Si zapisala... Sanja. Ako jim je treba slediti. In pa so začele sanjati naprej, kako bo obek vokali, kako bo to, kako bo da še violino dali not po vsem. Tako je v bistvu to nastalo. Meni je bilo ful lepo, ko smo snemali, ko sem uživala. Rada nastopam, ampak me je vedno strah prej. Si rekel, kako bom jaz to, pa kaj bom? Pa zakaj pa ne? Bomo že nekaj naredili. Da bi podrobnosti. Kaj da ne? Podrobnosti je treba povedati. Če ne bojo mislili vsi, da ti si se rodila z vsem in da imaš glas že od štarta. Ti jih moraš povedati, kako lepo vadiš in kako si prisotna na pevskih urah in kako trdo delaš za to. Ja. Je res? In seveda, kako imaš podporo tudi doma in vse prisotne, da? Ja.